pač različne sestave trobil. Od kvarteta, še ena točka, solo bo z orglami na koncu, največje zasedbe, ki smo danes pripravili, to je ansambl Trobent v sestavi okteta Trobent. Tudi program bo programsko nekoliko bolj obarvan, poleg baroka ali pa renesančnih pridihov bo se lahko slišali še na koncu malo modernejše izvedbe ene koncertne fanfare, ki mislim, da bo prva lepo zazvenela. Tako da, če utegnete seveda ljudne vabljene še, da nam prisluhnete še nekaj minut. Še enkrat hvala lepa, upam, da smo tudi nekoliko popestrili to sveto mašo in dodali en, mogoče malenko še bolj slovesen pridih. Hvala lepa. Ja, hvala vam. Se veselimo nadaljevanja. Tako kot glasba razveseli, potolaži srce, nas pa še bolj pozlati Božji blagoslov, zato vas povabim, da vstanemo in pripravimo svoje srca, zato da bi ta blagoslov prišel na nas, na naše odnose, naše družine in da bi lahko tudi mi ponesli ta blagoslov v svet. Gospod z vami. Blagoslovi naj vas vsemogočni in usmiljeni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdite v miru.